Dober večer, gledate oddajo Vroče z Lejo, kjer ni prostora za tabuje. In ker se bliža referendum, se mi je zdelo prav, da v mojo družbo povabim komičarko, stand-up komičarko, izjemno simpatično žensko Martino Ipšo. Pozdravljena. Pozdravljena. Zdaj ne ni skrivnost, vsi živejo, da si pač lezbika, da te privlačijo ženske, ampak me zanima, a si se tako dolgo iskala, zdaj rekla si, da si se pač rodila nekot lezbika, ampak si se pač dolgo iskala, eksperimentirala ali si že takoj vedla? Absolutno nisem takoj vedla. Vsi imamo neko sliko v glavi, ne, kako bi stvari morali izgledati. Ne. In meni je bilo, pač, ko sem bila mlajša, pa so se moji prijateljice imele fanta, ga absolutno moram potem tudi jaz imeti. Zdaj vem, da se ga res nisem želela, ne, zato nisem pravega našla. Ne. Tako da je bilo kar nekaj časa, ker pol je bila faza, ko sem rekla, ne, mogoče me ženske samo malo privlačijo. Mogoče sem biseksualka, pa sem ugotovila, ne, samo ženske me privlačijo, ampak to je proces. Ampak kako ti pa je v bistvu seksat z moškim? Ja, zdaj že dolgo nisem, tako kako mi je zdaj, res ne vem. Ni po mojem niti strasti. Jaz mislim, da vseeno gre za tiste kemikalije, na koncu dajmo temu reči. Meni pač, moški so mi fajn, zelo prijetni, imam ogromno moških prijateljev, se super razumemo, samo mi ne dišijo na tem čist najbolj osnovnem nivoju. Koža si rekla, da ti ženska diši, ali? Ja, moška pa pač ne. Ja, to je to. Ja. Zdaj ne bliža se referendum. Zakaj naj glasujejo ljudje za? Zakaj bi ti rekla, pač, da je prav, da podpremo ta družinski zakonik? Ej, pa jaz mislim, da si vsi želimo živeti v državi in v družbi, kjer smo vsi enakopravni. Trenutno pač nismo. Imamo vse enake dolžnosti, medtem ko pa pravice pa pač nimamo. Jaz mislim, da je to. Na koncu pri tem referendumu dejansko gre za ljubezen. Da poskuša se prikazati, da se bo zgodila katastrofalne, grozljive stvari, kjer bomo mi hodili okrog in divje, ugrabljali otroke vseh heteroseksualnih parov, da se bojo spoli spremenili in odrezali bomo vse tiče in ne vem, kaj se vse govori, ampak obljubljam, da nič takega se ne bo zgodilo, samo pač lahko se bom poročila, kar pa mislim, da ni slabo. A se vidve želita poročiti? Ja. Želiva se poročiti. Kjera bo šla na kolena? To pa se nismo odločile. To pa imamo problem in to imamo tak en taki interni prepirček že dve leti, katera bo šla na kolena, ampak mislim, da na koncu ne je pomembno. Zdaj, sicer lezbike ne marate, ne, da govorimo, da ima ena moško vlogo, eno pa žensko, ne? Ampak še vsem se mi zdi, da je vedno tako, da malo prevladuje, da je ena taka dominantna. Kjera je prvama? Težko bi rekla, no. Zdaj, ko smo si razdelile, to ta opravila, nekako so smo si razdelile in obe delamo vse, oziroma poskušamo se tako razdeliti, da če kaj meni res ni, da je pol ona in obratno, no, da se dopolnjujemo. Res nima dobena moške vloge. Super, pa se dobro usklajujete. Ja, se poskušava, ja. Kar ne pomeni, da ne pride kdaj do problema, bodmo realni, se smo vezi že skoraj 10 let, ne. Ampak se poskušamo nekako dogovoriti. A otroke bi imele? Ne. Ne? Razmišljali so o tem, vsaka ženska pride slej ali prej do tega, ti hormoni, ti začnejo, potem gledaš otroke in si, kako so vsi luškani, ne? Ampak mislim, da predvsem zaradi mojega dela. Jaz ogromno potujem, ogromno smo na cesti, na poti, nočne imamo in obe smo v istem delu v show biznisu. In se meni pač ne zdi fair do otroka, v bistvu, da ga vzgaja na koncu nekdo drug, ne pa jaz, ki sem njegova mati. Ne. In zaradi otroka ne bi tega naredila, da ne zadovoljite svoje sebične potrebe po otroku na ceno nekoga drugega. Zdaj, jaz v bistvu imam veliko gej prijateljev, tudi lezbik, a ne? Zato v bistvu vas čisto razumem, a ne? Jaz ni skrivnost, bom tudi glasovala za. Me pa zanima, a ne? Pač mene ženske res ne privlačijo. In me zanima, kako bi so dve ženski v postelji, a ne? A se potem uporabljajo kakšne erotične igračke, ali samo potem oralni seks? Zdaj, če bi bila nesramna, bi rekla, hočeš probati, ampak ne. Gre za vse. Vse, kar si lahko, kaj si lahko zamislimo. Tako kot je pri heteroseksualnih parih, tako je tudi pri lezbičnih parih. Ljudje prakticirajo različne stvari, glede na to, kaj so njihove preference. Ne? Mislim, da bi to bilo. Ampak dovoljeno je vse, dokler se osta oba sporazumno odločite za nekaj. In video bo pogovor še nadaljevali, kaj ti zdaj na vrsti anketa. Ljudi smo spraševali, ali bojo glasovali za ali proti in zakaj. Boste šli na referendum? Bom šel, zakaj pa ne. Kaj pa boste glasovali? Glasoval bom za družino. Se pravi, boste glasovali za? Ja. Moški in ženska je M. Aha. ne more biti sam moški pa moški. Po moje za, ja. Zakaj pa? Ne vem, jaz sem pač pristaš tega, da vsi živimo svobodno in nimam nobene slabe, mislim, slabih mnenj o tem. No.
to še pa ne vem, to pa premišljujem, ker nisem navajen dveh takih partnerjev, dva moška, dva ženske. Absolutno podpiram poroke z bilokom, naj se imajo radi tisti, ki se ima, nema veze, kdo si, kaj si, imeti se radi ljubezen, jedina, ki lahko reši ta svet. Ne bom šla. Ne boste šli? Ne, drugače sem pa za. Tile brabe, ne, kak se že piše, un princ ali pri, kaj pa sve, kak se piše, no, se vsem drek pa una k***a bela, poslušajte, tem ne dajo depozit, da bojo plačali referendum, ne. Pa kaj jih pa briga, s kom se kdo pari, porka duš. Aha. Ja. Zato pa imamo pol pedofile, ki se te fari, ki niso poročene, pa fukajo otroke pol. Mene je vzgajalo 6 žensk, ki je oče umrl zgodaj. Jaz sem pa najmlajši. In pol sem jaz, kaj sem, lezbika ali kaj sem jaz pol? Jaz za, pač. Zakaj pa? Ker mislim, da si vsi zaslužijo, pač, to. Imeti otroke, a ne. Bolo šla glasovati za, ne? Za. Ja. Kako pa to? Ker podpirava pravilno. Pač. Vsak ima svobodo, pač mislim, jaz, pač, zakaj pa ne, mislim, se smo vsi ljudje, pač, smo vsi enaki, tako da meni se zdi, da bi vsi mogli imeti iste pravice in enake možnosti. O gejih in lezbikah tokrat z mojo drugo gostjo ne bova govorili, bova pa govorili o prezgodnjem izlivu. V moji družbi pa pozdravljam seksualno terapevtko Vesno Jarc. Pozdravljena, Leja. Da se že res dobro, dobro poznava, veliko koristnih napotkov si nam že dala, tako da zdaj so pa na vrsti moški. In sicer, kaj to sploh pomeni, da ima moški prezgodni izliv? To pomeni, da ima prezgodno ejakulacijo. Diagnostično to pomeni, da ima prezgodno ejakulacijo pod eno minuto. Ampak velikrat se zgodi v partnerskem odnosu, da moški, ki ejakulirajo po parih minutah, trdijo še vedno, da imajo prezgodno ejakulacijo. Velikokrat so pravzaprav partnerke tiste, ki se pritožujejo, sploh, ko pridejo na terapijo, jaz vedno vprašam, za koga je pravzaprav to problem. Pa pravi, za mene pravzaprav ne za njo. Ne? Se pravi, koliko je pomembno sodelovanje, pogovor, komunikacija zopet v partnerskem odnosu. Torej, prezgodni izliv je kako če v manjko minuti? To je tako, bom rekla, v bistvu je to zelo individualno, ne? Zdaj lahko je za nek partnerski odnos prezgodni izliv, če niste oba zadovoljna. Medtem ko medicinsko ali pa diagnostično se pač oceni prezgodni izliv, ki se zgodi pravzaprav pod eno minuto. Aha. Ampak kako pa naj moški, ki imajo pač težave, se lotijo sploh reševanja tega? Ja, najprej je treba seveda ugotoviti, zakaj se to dogaja. To je pravzaprav proces zdravljanja. Ne? To se da zelo dobro pozdraviti, ne? Ampak je pa traja kar nekaj mesecev in se tega treba pač temeljito lotiti z pomočjo nekega strokovnjaka, ki obvlada te zadeve. Tako da zelo dobro je vključiti tudi partnerja, recimo. Ne? Zelo pomembno je v samem partnerskem odnosu, recimo medtem, ko on se zdravi, če temu tako rečemo, da še vedno poskrbi za partnerko, se pravi, zelo pomembno je v partnerskem odnosu najprej žensko zadovoljiti to, kar smo se že pogovarjali, recimo, ne, in tudi takrat, ko se on z njo ukvarja, se tukaj ne ukvarja, recimo, z svojo erekcijo oziroma z svojimi težavami. In medtem, ko je ona potem zadovoljena, lahko tudi, če njegova, bom rekla, erekcija ne traja prav dolgo, pa ima zelo hiter izliv, to naenkrat ni več problem, zato ker je pač že ona, recimo, bila potešena enkrat. Ampak je zelo zopet pomembna komunikacija. A pa imamo mogoče kakšne vaje, ki lahko moškim pač damo, a ne, da pač bojo vadili, ne mogoče stiskanje kakšnih mišic. Ene par pač vaj sem jaz že prebrala, pa mogoče, da kar ti boljš, da poveš, ne? V bistvu tukaj je kar veliko stvari, recimo, ne? Tudi ena zelo pomembna zadeva je, v bistvu, o kateri se ne govori, je treba uravnovesiti nivo dopamina pa serotonina, ne? Dopamin, ki je tukaj pomemben za fokus, serotonin, ki je pomemben za sproščanje, ne? In tukaj se da zadevo izboljšati z naravnimi dopolnili prehranskimi. Potem vaje, o kateri govoriš, recimo, stiskanje in ostavi, ne? Ki 98 srkovnjakov, seksologov govori, da delujejo, ampak so zdaj raziskave pokazale, da pravzaprav ne, oziroma
da samo 3 leta držijo. Keglove vaje, ki sicer ne pomagajo pravzaprav pri prezgodnji ejakulaciji, ampak zelo pomagajo, da se moški naučijo, bom rekla, kontrolirati svoje mišice in prepoznavati. Se pravi, jaz tukaj se vedno fokusiram na lestvico od 0 do 10. 0 pomeni, da ni vzburjena, 10 pomeni, da je že orgazem. In moški, ki imajo težave za prezgodno ejakulacijo, ponavadi iz številke 3 skoči na številko 9, se mu to zgodi. Ne? Se pravi, fokus pa trening potem vseh teh vaje nekje, da pridejo do točke med 6 pa 7 in jo poskušajo vzdrževati nekaj minut. Zdaj, prebrala sem tudi, da je zelo fajn, če mogoče med spolnim odnosom malo preneha s penetracijo, da mogoče miruje par sekund, pa potem spet naprej, mogoče tudi kaj takega. To so ravno te vaje. Zdaj, ko govorim, v bistvu skozi to, se pravi, on se mora naučiti prepoznati, ko pride do točke, ki ni vrnitve, ne, tik pred tem. To je ta med 6 pa 7. Ko pridemo do 8 pa pol do 9, je že točka, ker ni vrnitve, kjer definitivno potem sledi izliv. In takrat, recimo, ko pride do te točke, ki trenira, ki začuti, ne, začuti tako, da peni začne utripati, potem ni, recimo, ne, ženska, recimo, če ga ima v roki, začuti, kot da bo zdaj, recimo, počasi eksplodiral, takrat se je nekje za 10 sekund potrebno ostaviti, recimo, ne, da to mine in potem spet počasi nadaljevati. Se pravi, trening pa traja kar, oziroma vaje, treba kar izvajati nekaj mesecev, je še cel kup enih stvari, recimo, ki se dajo delati, ampak če dosledno izvajajo, se da temu pomagati, je pa res, da 30-40% moški v bistvu trpi zaradi te motnje in to je v bistvu najbolj pogosta motnja pri moških. No in če ima moški probleme s takim prezgodnim izlivom ali pa še kakršnekoli druge težave, te lahko kontaktirajo in se naročijo za svetovanje, za coaching, za terapijo na spodaj spisano številko. Hvala ti, Vesna, za danes. Mide pa se vidiva seveda čez 14 dni zopet. Dragi gledalci, vi pa le ostanite v naši družbi, kajti po glasih je na vrsti vroči kviz. Pozdravljeni nazaj v oddaji Vroče z Lejo. V moji družbi je še vedno stand-up komičarka Martina Ipša, ki ima super tudi predstavo Lezba, ne? Jaz vse ljudi pozivam, da si to predstavo ogledajo. Mene je zelo nasmejala. Bilo pa je tudi zelo tako takih čustvenih momentov, a ne, sploh na koncu, iz tvoje strani. Ja, jaz sem si želela narediti predstavo. Vsi me poznajo, kot da sem zmeraj samo smešna in zabavna in ljudje pričakujejo to konstantno od tebe. In sem hotela videti, ali se da narediti predstava, ker v enem trenutku se vsi v bistvu jočemo od smeha, mogoče pa se v naslednjem trenutku tudi jočemo. Ker tako je življenje na sodanje, imamo spone in pace in sem hotela veni predstavi to večkrat narediti. No. Glede na to, da si zdaj zelo zasedena, ne sploh decembra, s predstavami, ama sploh še kaj čas, da hodoš ven na žurke? Zelo malo, iskreno povedano, uspelo mi je včeraj, da sem šla malo ven, drugače pa zelo redko. Iskreno povedano, tudi če nastopaš po nekih klubih, pa po vsem tem in to nočne ure, potem če imaš kak dan prost, želiš ostati samo doma. A pa hodiš tudi v klube prav namenjene lezbikam in gejem, tako tudi? Ali? Ja, občasno, občasno. Bolj sem v Ljubljani, tako da če imam čas, pa uspem priti. No, mi smo obiskali na enega od teh klubov, kjer se je tudi zgodila simbolična poroka 2 gejev, tako da predlagam, da kar pogledamo. Na nedavni zabavi, namenjeni lezbikam, gejem, biseksualcem in transseksualcem, smo bili priča prvi javni simbolični istospolni poroki. You may now kiss partner number 2. Gre za ljubezen, pravi organizator Damir Bošnjak. S tem simboličnim dejanjem so želeli ljudi spodbuditi k strpnosti in jih pozvati naj na referendumu o družinskem zakoniku glasujejo za. Glavni nasprotniki izvirajo iz 500-letne zgodovine pokristjanjevanja teh dežel in Slovenija je žal še skozi prva država po številu cerkva na število prebivalcev. Na dogodku smo ujeli tudi Salome, ki bo seveda na referendumu glasovala za ljubezen. Za otroke se gre, pravijo. Ja, jaz sem tudi bila otrok in obeda ni mogel zame nič povedati, nič sem vedela, zakaj se gre. Vedela sem, da čutim drugače, da sem ženska, žal na pačem telesu. In to, kaj oni delajo propagando, da se bojo otroci odločali, katerega spola so, to je taka neumnost. Dober otrok bo vedel, ali se je rodil v napačnem telesu ali se ni. In to je tako bedarija,
da sem jaz tako razočarana v Slovenijo in tako žalostna, kaj se dogaja od strani desnice, pa od strani cerkve, ker jaz sem kristijanka. Jaz sem bila poročena žensko, če ne ve Slovenija. Jaz sem že bila 5 let poročena žensko. A smo kome kaj slabo naredile? A smo kome kaj škodovale? Nismo. Tudi posvojitev, ker rečejo, ja, dva moška ne morejo posvojiti otroka, ali dve ženske ne morejo, zakaj ne? Jaz sem se rodila v družini alkoholika, kateri me je pretepil vsak dan. Verjemite mi, da bi rajš bila poročen, mislim, otrok v poročeni družini istospolnih partnerjev, kateri resnično ljubijo. Zabavo je svojim nastopom popestrila tudi kraljica preobleke Ana Toksina. Gre pravzaprav za moškega, ki se samo za posebne priložnosti obleče v žensko. Vendar zakaj? There's a simple answer to that. No money, no tranny. If you pay me, I'll do it. Kaj pa naprimer tako zasebno se pa ne bi nikoli žensko pač izven teh šovov pa tega? No, because that has to do with gender identity, not with gender performance. This is just gender performance. Vendar vsi obiskovalci zabave nad kamero niso bili najbolj navdušeni, saj se na televiziji niso želeli izpostavljati. Glavni razlog je v bistvu pomankanje gejevskih avtiranih medijskih oseb v Sloveniji, kar je v bistvu posebnost Slovenije, ker v Sloveniji je veliko gejev, ki delajo v medijskem prostoru, pa se nočejo avtirati, ker se bojijo, da jim bo šla karijera v zaton, kar se mi pa zdi v primeru tujine, da to sploh ni temu tako. Se pa v medijih kot gej brez zadržkov izpostavlja Miha Kavčič. Jaz sem si dosti hitro rekel, da pač jaz hočem živeti moje življenje polno. Jaz hočem živeti moje življenje iskreno in se mi zdi čist brez veze, da bi nekdo drug odločil o tem, kako jaz hočem živeti. Vsak ima pravico do svobodne izbire partnerja. Tako kot v vsaki vdaji, ne, je zdaj na vrsti vroči kviz. Okay. Enih takih par sočnih vprašanj je noter, pa bi te kar prosila, če izžrebaš tri in na njih odgovoriš. Ok, lahko kar odprem sama? Lahko, ja. Dobro. Lahko tudi prebereš sama. Vse delam sama, v bistvu. Ja. Dobro, dobro. Dobro, da si ti voditeljica, ne? A ne. Boj seksi, prsi ali ritka? Ja. Ritka. Ritka. Ja. Natrenirana. No, ne. Samo da je. Je že dobro. Ja. Ona trenirana pa tudi ne škodi. Torej, da je neka oblina, ne? Neka oblina mora biti, tekaj za prijet pa mora biti, ne? Tako je. Tako. No, prav. Ta ni malo več, težkega. Malo ne, res ni bilo nič. Zdaj pa drugo vprašanje. Najbolj nenavadno mesto, kjer si seksala? Ja. Na stranišču enega indijanskega kazinoja. Ok. Ja. A pa jo kdo dobil? Ne. Ni bilo indijancev. Aha, ok. Niso prišli, znaven. Pa še tretje vprašanje. Ok. Da, vidimo. Si v postelji divja ali umirjena? Ja. Odvisno od priložnosti. Ker včasih pa še celi ta divji moment, včasih pa smo romantični in ljubeči in mirni. Oboje torej. Ja. Uh-huh. Jaz bi v bistvu še kar nekaj še sprašvala. Zdaj ljudi zelo zanima, pač zdaj pri lezbikah je veliko zmota. Ne? Zdaj prva največja je, da sovražite moške, kar sploh ni res, samo pač seksati ne želite z njimi. Ja. Drugo je naprimer, da ste feministke, a ne? To je. Ko bi se to pokomentirala? Zdaj, problem je že pri besedi feministka. Ja. Ko rečemo feministka, so si predstavljamo žensko, ki ima brado, brke, kosmate noge in zažiga modrce vsak dan. Aha. Ker pač zažiga modrce, ker pač to počne, ne? Ja. Ampak vsem feminizem načeloma nič ni slabega v osnovi, ker gre za to, da se pač ženske želijo izenačiti pravice z moškimi, kar ni absolutno nič slabega, ja, ne? Če meni kdo reče, da sem feministka, reče hvala, super, to me veseli, ne. Uh-huh. A kje so se vidi pravzaprav spoznale? Spoznale so se na enem pikniku, ki je bil namenjen za lezbike, ja? Pa da tudi geji prišli, ker ne moraš jih staviti. Ja. In bila je pri roštilju in je pekla. Aha. In jaz pa hrana, ženska ob roštilju, bilo je vroče in sem rekla, to je to, ne. Ti potem bolj ne kuhaš doma? Kuham tudi. Tudi? Obe rade kuhava, tako katera ima koliko časa. Ona je zelo dobra producentka in menedžerka, tako da veliko krat ona bolj čez dan dela, jaz pa bolj
čez noč, no, in se pol uskladiva. Zdaj pa še čist zadnja igrca, zanim, okay. Če veš, kaj te čaka. Nič ne vem. Zdaj, znani Slovenci tekmujete v napihovanju kondomov, vidve jih ne uporabljate, ne? Tako ne. Da v bistvu ne rabite, tako da verjetno to še posebej težko. Imamo take barvne, da so kot baloni, ne? Okay. In potem zmerimo obseg in tisti, ki zmaga, dobi neko darilo naših sponzorjev. Okay. A si že kdaj napihvala? Že zelo dolgo ne. Ne. Mislim, da enkrat sem v srednji šoli, ker smo mogli bi kupiti balone, pa nismo, ker se nam je zdelo to veliko bolj zabavno. Ja. V šoli niso bili srečni. Počakaj, tale ni nač bar, vam dala enega tazga, ki diši. Ja, ne, prosim, ja. Če že moram pihati. Čak, ta mislim, da tudi ni barva. Ta je že bom morabil. Okay. Ne vem, kdo, kaj ste delali z njim, ampak je malo nerodno. Ja, ja, mečka, ups. Ne, ta tudi ni, ja. Očitno ti namenje. Posojeno mi je, brez barvni kondom. Okay. Jaz sem tudi že probala, no, pa je kar težko, moram reči. Začnem? Ja, imaš, aha, moga mogoče raztegan prej. Ja, ne, gled, pravim, nisem profesionalka, to sem izven svojega tako. Udobja. Ja. Okay. Okay. To je rebrasto. Pa dobro. Imaš, ja, 10 izdihov. Ja. In kar začni. 10 izdihov. Tako. Ena, dva, tri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, konc. Wow, Martina, ti si pa presenetla v bistvu. Nočem se hvaliti, samo moj velik. A ne? Ja. Ok, čak, da zdaj zmerimo obseg. Kole. Obseg pa je 70, mislim, da si druga v napihovanju. Ja, ne morem verjeti. Za Viljem Resnikom. A da, ja, Vilji napihuje boljše kot jaz, to sem si tako mislila, ja. Ja, se tako. Dobar. Ja, Martina, jaz se ti najlepš zahvaljujem, da si bila moja gostja. Hvala vam. Tako da upam, no, da se bodo gledalci pravilno odločili na referendumu, ne? Ja, mislim, da če se bodo ljudje odločili za ljubezen, pol bo se odločili pravilno. Tako. Ja, gledalci, mi pa se vidimo spet naslednji teden ob 23. uri. Lahko noč!